Po poklicu sem učitelj. To pomeni, da govorim 45 minut, zajamem sapo in govorim naprej in govorim še in še in še. Če mi pri tem uspe, da kaj povem, sem zelo zadovoljen sam s seboj. Kadar pa mi to priznajo drugi ljudje, sem jim hvaležen in seveda tudi ponosen. Hvaležen sem jim zato, ker je vedno prijetno biti pohvaljen. Ponosen pa zato, ker so mi to priznanje dodelili ljudje, ki berejo časopis. To pa so ljudje, ki vedo, za kaj gre. Hvala lepa.